Torej, Andrej Trobentar sodi danes nekakšno zrelejšo generacijo sodobnih slovenskih likovnih ustvarjalcev. No, čeprav njegovo likovno delo ni bilo najbolj izpostavljeno vse tem času, ampak že 4 desetletja zelo poglobljeno in konstantno pač deluje kot slikar. Je pa tudi vzporedno tudi glasbenik, kjer pač tudi nekako izrazno zastopa svoje umetniško poslanstvo. No, kaj bi lahko rekli, da je njegovo umetniško poslanstvo? Morda je to nekakšno iskanje resnice sveta, iskanje resnice stvarnosti, iskanje resnice sebe. Kajti v likovnem smislu to počenja skozi neke podobe, ki so precej zagonetno zakodirane v svojem jedru. No, jaz bi rekel, da je pred nami nekakšna abstraktna, koloristična metafizika. Metafizika zakaj? Ker, kot rečeno, gre za zaprt sistem pripovedi, izpovedi avtorja, ki nas pač nagovarja skozi neko posebno podobo. Posebna je pa v tem smislu, da gre tukaj za abstrakcijo, ki temelji na 2 tipih abstraktnosti. In sicer, če vzamemo tukaj ta racionalni del, se pravi, v njegovih podobah skoraj obvezno obstajajo ti geometrijski liki, se pravi, neka abstrakcija razgradnje realnosti sveta v smislu kodnosti tistega mrežnega sistema, morda ki ga zasnuje že nek Piet Mondrian in potem se nekako razbohoti tudi v obdobjih Vazarelja, se pravi, ko pridemo do te optične umetnosti. No, se pravi, ta racionalni del je en del pravzaprav teh notranjosti, teh podob. V drugem smislu pa seveda govori skozi to povsem ekspresivno abstrakcijo, se pravi tisto abstrakcijo, ki se v polovici 20. stoletja v modernizmu pač razbohoti, ne vem, Pollock in tako dalje. Skratka, ta abstraktnost je tukaj zastavljena na 2 nivojih ali skozi 2 podlagi. Ključni element v teh podobah je pravzaprav kolorit, se pravi barvitost. Barvitost je pa tista, ki deluje sama po sebi. Barvitost je tista, ki je praktično barvitost dobrega obdobja, bomo rekli temu, tistega, ki je pozitivna, tistega, ki nam daje neko izraznost, neko doživetje sama po sebi. Skratka, barva je tukaj osnovni element, ki nas prepriča in ki, kakorkoli razumemo to njegovo metafizičnost, nas še vedno oplemeniti v tem smislu, da so te podobe močno doživljajske. Skratka, verjetno ne moremo mimo njih, kajti svojo monumentalnostjo, nazadnje gre večinoma za večje formate, in svojo barvito udarnostjo pravzaprav nas nekako prepričajo in nam dajo to doživetje. No, kot rečeno, Trobentar je tudi glasbenik in tudi na koncu koncev pesnik, kajti napisal in izvedel je več kompozicij glasbenih. No, tudi naslov razstave pred nami nosi Med nebom in zemljo, kar je naslov ene njegovih pesmi. No, ampak, kot rečeno, Trobentar začenja že pred 4 desetletji in ta njegova podoba nosi nekakšen razvoj. Moramo reči, da Trobentar je vešč v likovnem delu, tako v realistični podobi kot v katerikoli drugi. Skratka, sposoben je naslikati marsikaj. No, skozi čas se je ta njegova primarna, bomo rekli nekako figuralna podoba, ki je bila pa vedno nekako razdeljena v več polj, ki so hkrati
bila izgotovljena v nekem abstraktnem, običajno geometrijsko abstraktnem načinu in pa z delom, ki v nadaljevanju kot nekakšna figuralna podoba z neko fabulativnostjo ali pa krajinskostjo in tako dalje. Skratka, razvoj njegovega dela je zelo zanimiv, kajti končni rezultat, ali bomo rekli zadnja dela, ki so danes tukaj pred nami, so res zagonetno zapletena v samem pomenskosti in v sami izraznosti. Ampak kot rečeno, ta koloristični element obstaja od samega začetka pa do danes in ta je najpomembnejši pri njegovem delu.